Natalia. Natalia. Bella, Silvio. Ciao. Pozdravljeni, lijep pozdrav. Lijep pozdrav. Bog malo će posata, ne? Zdaj se pa jaz predam vam film, da povedal, jaz sem pripravljena, evo. Ne več, pa bom kar pojel okrat. To je prvič bom počela predavka, no. Tako da. Ja, z veseljem. To pa, če se danes tudi tako, kaj mi upravljam. Tako, ja, z veseljem. Lijep, una, ne? Aha. Te ne jo? Ne, te razdraža, če kaj bom dan, ne? Ne, ja, lušam. Lušam se deva. Vzarci so tam nekaj, pa so to še vam postrežem. Prosim, ja. Zdaj bo vzarci že tam od spodi, kama slamca. Dobro. Kaj pa bom lahko postrežem? Kaj ta je jabočna sok? Prosim. Lahko si jaz tudi to posebej, ne? Povejte mi, ja. Drugač, da sem nešla predstavljamo, ne? Super. Ja, jaz drugač, kot in Petra, ne, pač ne morem nekaj sam nerefe, ne. Pač res odvisem od osebne stince, ne. Sprav tvoje pomoči, vse je pošlo pod njega do vsega. Drugač pa, kar delam, slikam, meškalnikom, to res, no? Vse, ja. Čau te se. Ne veš, nekaj še predstavljamo. Kaj če ne? Od slikanja. Tako da pač veliko zabavno pomoči pa slikanje proti samo. Aha. To, kar pač gledam za sebe. In kako slikate? Z usti. Wow. Ja, se, a to so vaše slike? To so zelo stare moje slike. No. Zdaj so boljše, lahko poznam na telefon. Čista lijeva je telefon, če gledam. Tale, ja. Ja, prosim. Živjo. Rec. Ja? Ok. Ajde, čao. Kaj je tam? Ine, pa? Evo. To vse so vaše slike, wow. Te so stare, te so ne stajne zrnač. To moja pomena zrnač. Kaj te te nove so vrločko pridružili? Ha? Resno. To sem začel takrat, to treba je 5 let. V bistvu, no, po poškodbi, rehabilitacija pa to, a ne? Kako poškodbi ste pa imeli? Prometno sem imel. Se treba je nevažno. Pa me nekako vem, da bi se ne moja sreča. Ja, ne poveta. Moja krivda, no. Ja, če bi upredel, bom moče poveta. To je tudi vse moja. Tako se sem pa kaj vam okno razstavlja. To bom zelo vesela, če me na naslednjo razstavo povabite. Da me obvestite, bom zelo vesela, res. Ker jaz sem pa tudi začela lansko leto, 2006. Ja? Ja, imam zelo težko službo, naporno, psihično naporno službo. Ja. Dobila sem za novo leto, novo sodelavca, sem dobila platno, barve, počopiče, pa to lanino olje. Ja, in vam povem, sem risala petek, sobota, nedelja, no. Sem narisala za moje pojme fenomenalne sliko, tako da me sproščajo te stvari, ja. Tako je živjeti na slavu. Ja. Ne, da hočeš fotografijo narediti, ne pa ne. Čim več, čeprav jaz sem še, nisem še dosti pogumna z barvami, da bi ful mešala, no. Tako da bojim se še res ful mešati barvami. Potrebno najde prvi računalnik, tako da računalnik mu prilagoje tudi. Da je to nam zelo pogumno. Mi te pokazali, no, kaj idem? Ja, seveda. Aha, a ja, to imate povezavo z... Tako nekoga, ja. To je sprejemnik, na tem je ta škafka na kodičko vdajnik. Aha. In potem pač se priklogam na to in... Je super. In delam. Zdaj, večji problem je pri tipkanju, ne. Pri tekstu, ker... Pri tekstu ne morem to, ker pač tudi... Pač kaj tipkati, pač to... To ne nečem zelo kompliciram, ne. Vsaka črka tu sebi, pa... Vrdeče, ok. On je dogledan. Kako pa tipkate? Me zanima. A to imate s kurzorjem, se postavite na črta, ja, kako? Ja, sej, Office, sem Office, ali. Windows ima in vtrže to tip konca, ki me simulirame na... No, viš, nisem videla tega, ja. Aaaa, čakaj, čakaj, tole. Tole, ja. Evo. Zdaj pa tako, ne, zdaj. Tole je
že da je evidenca. Ja. Kar pomeni za ta mesec, ki je tekoče, ki je šumno. Aha, to morate za vsakega osebnega asistenta izpolniti mesečno. Tako. Delo od takrat do takrat, ne. Evidenca ni plani trenerja, za plan rasti en mesec. Nekaj ga imajo planiran, kaj se bo zbrano. Pa še da na dopust, lahko kar koli, da bo nečkal. Pa da bo nečkal ne bi pripravljiva. Koliko pa imate enega osebnega asistenta? Ja. Zdaj to za, tudi na tak način? Tako, tako. V Excelu sem bolj boga, priznam, nikoli nisem delala. Se, jaz tudi nisem nekako strokovnjak. Evo, to je to. Tako, zdaj pa mislim, da greva gor na edit. Edit? Tako, ja. Pa replace. Replace, tako. Ok. Pa sam zameniva, če junije. Fajn, juni za juli, ne? Tako. Juni. Se, ampak mislim, da je številka, ker je v... A moram dati, ne. A, da bo, da... Bova videla, če ne bom upravljala. Juli. Replace all. Tako. Nekaj, da je v številki, ne? Okay. Da je pa potem šest, kot šesti mesec za sedem, ne? Ne, a jun mi piše. Sorry, moja napaka. Jun piše, ne? In moram najbrž popraviti. Jun. Pa dam za jul. Mislim, da ne bo, ker tudi čez gor pogledava. Tukaj mi piše navrhu, jun. Čez na vrhu, v univerzitici. Je prvi šesti, ne? Ampak popravlja... Ja, to Excel sam naredi. Pač prepozna v... Dava sem šesti mesec. Šesti mesec. Za sedmi. Dava z sedmi mesec. Prvi play sol. Ok. Kako pa se to spravi? Imate to kakšen poseben postopek, ali moram to samo značati? Ja, jaz na trojko levo že pozdravljam. Miško meč na levo. Levo, levo, levo. Kako to je? Da bo tam gor, ker je bliča bagla lepa na črn. Či desno gor. Tam. A, tako. Aha, ok. To pa črna barva pa je. Dobar dan. Evo, svoj. Vam dam ven. Sva naredila. Kako gre, ste zadovoljni? Jaz sem ful zadovoljna, jaz sem povem, da je bila taka izkušnja, ker sem spoznala eno zadevo, ki mene ful navdušuje, to je slikanje. Gospod Silvo, pravi mojster, evo, to so pa ure. Pikva, ne. Prosim. Pa ti, Silvo? Uredo, uredo. Zanimljiva izkušnja, ne. Gospod Silvo je imel več dela z mano, ko je z njim, no. Upravi spogledan. Ma se kar uredo. Adio. Jaz sem jerke imajo ročno. Aha. Tako je, tako kot včasih, penic. Ta zoom, objektiv obračate. Vodala samo še, pedila samo, A bo šlo notar? Bo. Ja, bo. Ključka je pa? Čaj, mislim, da je, ja. Kaj tole, samo trdo je to. Tole, ja. Po navadi je se... Na 30, ali pa, kaj? Na 30, 40. Dela. Evo. Evo, super. Veste, ker mi je dobro. A vrata za vreme bo šlo? Tudi jaz se dobro.